En lep pozdrav. Danes bi rada z vami delila ene stvari, ki sem se jih zadnje leto in pol naučila oziroma rešujem zdaj stvari, ker so se spremenile toliko, da vi tudi vidite, da vidite na mojih izkušnjah, kaj se lahko zgodi, če delate s centraliziranimi zadevami. Zdaj pred, jaz sem takrat, ko je bil pred Bullrunom še, sem veliko kovancev kupila, za katere sem mislila ali pa projekti, da bodo dobro šli in da jih bom imela nekaj leta. Ne? In zdaj v bistvu, kaj se je zgodilo takrat, ko sem jaz začela, jaz sem stvari, v katere nisem čist prepričana, vlagam $1 ali pa $3, $5, do največ $20, ne? Odvisno je, koliko zaupam neki zadevi. Zdaj, recimo v Shiba Inu sem vložila tam nekaj med $15-$20, nekaj takega je bilo, in Shiba Inu je vmes v bolj rano šel in pač sem dobila €700 dobesedno iz teh, tega malo denarja, zdaj pa je padel tam nekje na 220, 230, ker je pač vse šlo dol. Ne? In zdaj en problem v bistvu se meni pojavil, ki ga bom danes obravnavala. Če pogledamo, zdaj tale spletna stran, mogoče vam bo všeč, in sicer Vidrofist, tukaj jaz pregledujem, kaj se mi najbolj splača. Se pravi, recimo, da če vtipkam Shiba Inu in vidim, to že, jaz že, ok, to ni bilo v redu, Shiba Inu, jaz že takoj vidim v bistvu, kaj se mi bolj splača, pa kaj ne, ampak opozarjam, jaz tega prej nisem videla, zdaj pa vem zelo, zelo, zelo dobro, da se te stvari spreminjajo. Enostavno se spreminjajo. Ne? In recimo za Shiba Inu vidite, da je na tej borzi, če hočete dol potegniti, prosto. Ne plačate nič in zelo malo Shiba Inu potrebujete, se pravi 1000 Shiba Inu potrebujete, nič celih nič $2, da potegnete tole dol. In tako naprej, a ne? Pač zdaj tole se kar zmanjšalo. V 14 dnevih so se tele Vidrofis so se tako zmanjšali, da ne moreš verjeti. In jaz imam pa na gate.io, ker to ta borza je bila včasih res super. Super je bila. Majhne količine si lahko kupil, majhni fees so bili, vse si lahko dol dobil. Poglejte zdaj. Shiba Inu je $42. Včeraj je bil zasned dol $7. To se spreminja. Včeraj 7, danes 42, ampak tole se pa ne spreminja. Minimum, da dol potegneš, a ne, minimum tukajle je pa $1158 za crknit. V bistvu sem se zataknila na tej borzi in kako zdaj v bistvu rešiti? Kako zdaj rešiti ta, ker jaz želim to dobiti dol, zaradi tega, ker bi rada imela na svoji denarnici, prvič zaradi varnosti in drugič zaradi tega, ker se bo na pushchain mreži to podvojilo, ne, bo imela pač dvojne kovance in če imaš to na borzi, ni variante. Ni nobene variante, da dobiš ti, ampak to bo podvojene kovance bo dobila borza, to bo vse borza pobasala v svoj žep. Ne. In po mojem, je njim v interesu to. Zdaj, pri Gate.io sem ugotovila, da je očitno vmes prišlo do neke nove politike na tej borzi, pa gremo kar pogledati in so se te stvari fejst spremenile. Ne. Zdaj pa jaz to rešujem, pa vam bom povedala, kako rešujem. Ne. Takrat, ko sem kupovala, je Gate.io imel, po mojem so bili celo edini, ker zdaj recimo je tudi na Krakenu in Kraken ima zelo, zelo, zelo. Se tukaj ga novte videli, ampak morate iti prav na Kraken in tam imate Vidrofis in pa pač minimum za dol in tam pogledate, Kraken se tukaj
ponavadi ne pojavlja zelo redko. In se vam splača tam tudi pogledati, Kraken ima zdaj za Shiba Inu. Zdaj se odločam, da z Shiba Inu ne bom na ta način mogla dol, to ni variante, zato sem se odločila, kako bi to dol vzela in se prodala in potem v en drug kovanc. Zdaj, jaz sem hotla v USDC. USDC, pa poglejmo, USDC coin, zaradi tega, ker je na Gateju 2 dolarja withdraw fee bi plačala in pa samo 2 dolarja zahtevajo, da imaš gor, da lahko vzameš dol iz. Ampak kaj je šment, a ne? Šment je tukaj, v bistvu problem je tukaj, da oni USDC sploh nimajo gor. Sploh ne, na borzi. Ni variante, ne? Tudi če vse, ne moram prodati teh kovancev za USDC. Ni variante. A ne? Če pa imajo pa USDT, pa poglejmo USDT. To pa imajo. A ne, tega jaz ne maram, sem že večkrat rekla. V bistvu to je stablecoin, kateremu ni za zaupati. USDT, čakaj, ki ga bomo najdel, Gateju. Evo, $40, da ga jaz dobim dol. In moram mi, včeraj je bilo še, mislim, da $200, da si to dobil dol, ampak zdaj pa 50. Ampak $40, da jaz to dobim dol, je za mene too much, preveč. Zato sem se odločila, da pogledam še Ethereum. Kako je z Ethereumom? Ethereum, to je tale, ja. Ok. Pa pogledamo, kako je nagate je z Ethereumom. Danes. Upam, da me ne bo dol vrgal. Ja. Je problem, včeraj je bilo boljš. včeraj je bilo še tukaj le $7. Včeraj, da bi jaz to dol dobila, ne? In tukaj je bilo 200, pa še nekaj. Zdaj pa je, a vidite, razlika $31, da jaz to dol dobim. In $300 moram imeti gor, da lahko to sploh dol dobimo. Ne? Jaz sem se odločila, da pač zdaj prodajam. To sem že danes naredila, vam bom pokazala, verjeten so že, čakam, pač ker imam limit orders, a ne, zaprav, da sem jaz določila ceno, koliko hočem imeti za kovančke, ker sem šla kar vse prodajati, ker se je dal, da bom jaz dobila pač to dol in sem, pač, ker se da samo v USDT, sem zdaj prodala za USDT in potem bom menjala za Ethereum in bom snela dol Ethereum, kaj je cenejše. In bom verjetno počakala na kakšen dan, ker bo to malo bolj človeško in če ne bom imela dosti Ethereuma, mi je edina varianta, da Ethereum pošlam gor na Gateju, se pravi dodatno, toliko ga rabam, se pravi še dodaten strošek je to zame in potem se skup potegnem dol, ne, mislim, katastrofa. Res. In se s tem, ure in ure se s tem v bistvu zajebava. Pardon, da sem tako rekla, ampak res sem huda in mi ni fajn tole. Pejmo na Gateju. Tole je zdaj v bistvu moja realna borza. Zdaj točno, tukaj sem se igrala pač s temi kovančki. Ja, nekaj še jih ni prodanih tole, ker je pod dolar, recimo Akita, bo mi pod dolar, to itak ne moram prodati, ker je tukaj gor limit, da mora biti vsaj $1, da prodaš. Tako da sem tele, so mi še ostali, očitno jih noben noče kupiti. Aha, Shiba Inu vidim, da je že šla. Tako da se mi zdaj dolarjev nabrali 246 USDT-jev. Jaz bom tole počakala do jutr, po jutršnjem, oziroma pač ne modi se mi, počakala bom. Majajo se borze se maja, nekaj se dogaja v bistvu, se suvajo se stvari, tako jaz opažam, no, pač to je moje osebno mišljenje. In je bolje, da nekaj naredim, da rešim še to v bistvu, kar pač je možen rešiti. Se drugače imam velik profit. Jaz sem klelo noter verjetno vložila, kaj pa vem, kakšnih 70, $100, pa
pa pač profit je zdaj, mislim, imam 246 za enkrat, pa še bo verjetno kaj. Če bi to takrat vzela dol, ko je bila Shiba Inu $700, bi v bistvu profitirala kar fajn, ampak ne veš, ne? Ker nimaš kristalne krogle in tako, tole, to je kripto, no? To je kripto, tako da vam pokažem, da veste, kako in kaj. In isti šmoren imam na Binance. Ene majhne kojne, ki jih ne moram zamenjati, včasih si lahko drobiš zamenov, par centov za BNB, ali pač kovanec, zdaj pa ne moreš več. Zdaj pa kar nekih $10 pa več, ne, da lahko to zamenjaš. In ne moram nič narediti, na borzi so mi ostali kovanci. To je to, kar sem lahko prodala sem in sem vzela dol BNB-jev, to je bilo za nekih $300, tako da sem tudi tam profitirala, moram reči, da sem kljub temu, da je vse dol padel, v bolj rano sem imela pa kar dost gor, moram reči, ne, kar dost gor. No ja, ampak tako se učim, ne, zdaj sem jaz že malo več kot drugo leto in se te stvari majhem ponavljajo. Tako da bom vedla za naprej, bom pa še več, v bistvu, profitirala, ne. Kakor sem pač, daj, to so poizkusi, to so v bistvu pač testi. Pojmo pogledati, če gremo. Zdaj, jaz sem tole, vam kažem, za začetnike, kak drugač borza Agateo je zelo tako za traderjem, lahko izjemno, izjemno komplicirana, ne bom tega razlagala, kaj pa kako, ker te stvari so dosti komplicirane. Če boste šli kdaj kaj tradati, dajte vedno spot account, zaradi tega, ker to za začetnike in tam nimate nekih večjih nevarnosti, nikoli margin ali pa kaj tazga z kakšnimi vzvodi, ker vam lahko iz denarnice poberajo vse dol, če se zaprknete, a ne. Kar morate to res, res, res poznati, v bistvu, kaj delate. Zdaj, če gremo zdaj, kam bomo šli, spot orders, recimo, ne, tako, da bomo videli, kaj, evo, tole imam še, recimo, to so moji, se pravi, zdaj, to jaz zdaj prodajam, no? To zdaj prodajam in imam limit orders, to pomeni, da ni tržna cena, ampak pač jaz sem neko srednjo ceno tam klikala in prodajam zdaj po tisti srednji ceni in kdor bo kupil, če bo, bo, če ne bo, ne bo. No, lahko tudi v bistvu to skenslam oziroma pač prekinam in pa dam tudi pod ceno, če se hočem znebiti teh kovancov, ampak tega ne bom naredila. Če ne bom prodala, bom pustila gor in bom videla čez eno leto, kaj se bo sploh zgodilo. Zdaj, če ne bojo udarali na to borzo, potem bojo te stvari ostale gor, drugače ne bojo, a ne, drugače bojo vse dal pobrali. Ker to se dogaja kot oskrat. Pejmo pogledati, se pravi, spot account, pejmo pogledati, torej, tele dva, tega recimo Akito lahko, se pravi, imate takole depozit, da lahko date gor, vidro, da lahko vzamete dol in pa trade, da lahko pač prodate zadevo ali kupite. Zdaj, eni kovančki v bistvu je en problem se včasih pojavil in sicer problem je ta, da tukaj le je ta vidro recimo zgine oziroma postane siv, kar pomeni, da ne morate tega kovanca več dol dobiti, kar pomeni, da ga ni več na borzi, nimajo več pula, nimajo več bezena in lahko samo še prodate, če ga kdo sploh hoče kupiti zadevo in potem drug kovanc v bistvu dol, ampak kakor vidite, vem, zdaj par KTI-jo je tako, da nekako se zavrtiš v krogu, vedno prestaneš pri tem USDT-ju, šla sem preveriti, če lahko USDT sploh menjam za Ethereum, ja, lahko, hvala Bogu, in boma, ne, ampak zdaj, jaz grem, če pogledamo Ethereum, koliko stane, Ethereum 2800, padel je dol,
Padel je dol in zdaj le bi se splačal. Čeprav po moje se znajo borze še malo bolj zamajati, bi znal biti on zdaj le še bolj dol in takrat bi se meni splačal, ko pade, ko cep na tole dol, menjati za tetar, se pravi za USDT. In potem pač ga dati na denarnico, pa ali bom pa kupila Shiba Inu, ali bom prek Krakena, ki je zelo pocen, ali pa prek rajši, verjetno bom rajši prek decentralizirane menjalnice in po mojem bom uporabila, ne vem, Uniswap lahko, ali pa, kaj še ena druga je, zdaj mi iz glave ušlo, ok, v enem od mojih videov sem pokazala zadevo. Nekje sem bila tudi ta Hexnub, tam je tudi tista menjalnica. A imena mi greje hitro iz glave. Zdaj, če lahko se na hitro samo tegale dotaknem, poglejte tole, vse je rdeče, vse je šlo dol, vse je padal, borze so se zamajale, seveda kovanci so na borzi in več ali manj vse je vezan na Bitcoin. Več ali manj čisto vse in gledajte, to je, ko bi zaklal, edino recimo tale DeFi chain, recimo je zelen, ja, kakšni so še, DAI je itak stablecoin. Pa celo stablecoini so bili, stabilni kovanci so bili, so šli dol, pač. Edino, če pogledamo, zdaj na CoinGecko tega ne moramo videti, ker Bena Hex, pa če pogledamo Nomix, tole pogledajte, tole vas bo res, res presenetel, vse je rdeče, vse je šlo dol, razen Hex je pa poštartal gor neverjeten. Hex je poštartal gor zdaj že 16 cent, to je v dolarjih centov, in wow, to res pomeni, da je samostojen, Hex je samostojen. Hex, na Hex ne vpliva nič. Zakaj? Ker je podprt s tišeri, ker je podprt s stejki, To je pri Hexu. Tako da, če kupujete Hex, ne ga imeti na denarnici in konec. Ampak dajte ga imeti, dajte ga stekati. To se vam res splača. To ni finančni nasvet, ampak je moja izkušnja. Tako da dajte sami premisliti, ali ja, ali ne. Dobro, pojmo tale ga, Tejo, tokle, da vam še pokažem. Se pravi, če grem, recimo, Kitona moram prodati, vam bom zdaj pokazala trade. Kliknemo trade, takole se v bistvu tukaj gor vidim, da lahko menjam za USDT, sem šla gledati, če lahko za kakorkoli drugega, ne, samo USDT v bistvu in kar je za mene res omejujoče. Tukaj na desni strani so ponudba in povpraševanje in to je srednja cena. Jaz sem pač po srednji ceni dala, recimo, se pravi tukaj tole vklopam in tole sell, hočem prodati, kliknem na amount, se pravi na znesek, kite imam tolkle in to je nič celih $39 bi dobila in potem kliknem, da se strinjam, samo ne bo šlo skos, ker je premal. Kliknem, da se strinjam in rečem ok. Aha, zdaj moram pa še, no ja, tukaj bi morala, da vidim, če imam še mogoče ta password, ta prav, če ne pa pač me bo zavrnil. Ne vem, ali je še password ostal, ne? Ne, ni ta prav. Nač kot ga. V glavnem tukaj morate dati še password, jaz ga zdaj ne bom dajala noter in potem se lahko potrdi ali pa ne. Ta bi mi zavrnil, no, ta bi mi zavrnil, ker je manj kot $1 za prodati in tega gate jo ne dovoljuje. Ne vem, kako se reče, sprankl gate jo.
Gajtijo, mogoče boh ved, kako se to reče, pa kitajska borza to. Ja, tukaj vidite spodi, še sprav, jaz imam omejene orderje, zdaj na Krakenu ponavadi ne dajem limit order, dan kar, pač tržno ceno, zato ker Kraken je dost pošten in dost v redu, je tam vas ne bojo, vam nojo prodali po ne vem kakšni zelo nizki ceni, medtem ko tukaj pa je treba paziti. Te kitajske borze so pa tako, zelo tako, v bistvu, enkrat sem probala to in nikoli več, ker sem skoraj nič nisem dobila vana, ne, dejansko ne, tako da vedno ta limit order uporabljamo, ne. Ne uporabljati stop orderja, to boste imeli kar težave, no, pač s tem. Ne bom razlagala, zakaj je mogoče, če koga zanima, dajte mi v komentar, pa bom napisala, zakaj, ne. Torej, ostal mi je še tole, MTV še noben ni hotel kupiti, AKT noben noče še kupiti, OMI tudi ne in pa Hopper. Zdaj, koliko je to, koliko je to denara, price, amount, kljele ne vidim, aha, po moje tole, cena se prav $4, 8, tam nekje 18, 12, zdaj na $15, v bistvu mi je še ostal, to bom počakala, bom do jutra zar tega, ker je tudi vidro limit je kar visoka, ne. Zdaj, če grem na spot orders, tukaj pa vidim seznam, v bistvu pač mojih, kaj prodajam, ali kupujem, ali pa prodajam, jo, jaz sem se pri kupovanju sem se tako namatrala, zato ker sem se pogajala tukaj le, v bistvu s tistimi, ki so prodajali, to je tukaj gor, sem gledala, kdo ima največ v svojemu pulu noter kovančkov in po kakšni ceni sem gledala in potem sem tisto klikala, tako da sem čim hitreje to dobila, ker me je zanimalo. Ali pa v bistvu sem pustila tukaj dol limit ordera, ne, se pravi, hotla sem tako, če je velika razlika med temi, a ne, pač to, ker smo, ker je zdaj le, če pogledate, je recimo tukaj le kar velika razlika, zato se tudi ne proda, a ne. In pač tisti, ki, to je ponudba povpraševanja, a ne, to je prosti trg. To je čist prosti trg, kdor hoče dati toliko, pa kdor hoče plačati toliko, pa kdor hoče prodati za toliko, ne, in pa se dva zmenita. In tukaj sem prav čakala, pismo, 2-3 ure, tudi da je nekdo dal res neko dobro ponudbo, hitro sem klikala, hitro buy, a ne, in namatrala sem se prav orang, moram reči, ampak nimam več živcev jaz za to, nikakor ne, tako da tega v bistvu lahko seveda date, narabite tega delati, kar sem zdaj rekla, ampak lahko date limit order, točno ceno, naštimate, date gor, ker to sem pa kasneje začela početi. Tako ceno hočem imeti in sem šla spat in zdaj velikrat se je zgodil, da sem kupila po tisti ceni, se je pa tudi dostkrat zgodilo, da je mi tem cajtom, ne tem časom v bistvu šla cena toliko gor, da nisem več mogla kupiti sem pa. Ja, no, to je pa pol tveganje, no, tako da se vsak pol sam odloči. Evo, no, to sem hotela v bistvu vam pokazati, tako da tudi izlijem mojo bolečino, tako da vidite to, kaj se lahko zgodi, a ne. Ja, če gremo na wallet, pa withdraw, to je withdraw pomeni, da bom vzela dol iz borze, da bom poslala na svojo denarnico, takole, in zdaj, ok, USDT, zdaj, aha, vidim, da je, ok, to je super, no, da pogledamo, kdor tega še ni nikoli delal, USDT, pa tole bo pa fino za pogleda, to so različna omrežja, se pravi, to je Bitcoin omrežje, ok, potem je Ethereum in Tron,
BSCP je Binance omrežje, tega ne poznam, tega ne poznam. Solana je tudi omrežje, ampak se dvakrat že mreža sesula. Polygon, mislim, da se ni še sesul, tudi poznam. Algorand je dobra mreža. Optimizem pa tudi nisem še nikoli probala. Dajmo videti, kakšne so razlike v fijih. Ne? Se pravi, če jaz zdaj tukaj dam vse, da se tega hočem kao dol dobiti, recimo. Dajmo, čakajte, adres. Aha, to sem enkrat videl, da sem na Kraken pošiljala. To je ostal. Ajde, dajmo, koliko sto, kao sto. USDT-jev, hočem, evo, fi je 40, če dam, dajmo, network, BTC network, da vidimo, koliko je tukaj fi, $40. Če dam Ethereum omrežje, to bi se moglo zdaj fi spreminjati, $50, o moj bog, se pravi še več, kot sem videla tam. Tron omrežje je To je zdaj, koliko vam. Nič dolarjev. Super. Tron omrežje. No, to bom pa jaz proučila zdaj. No, to me pa veseli. Binance omrežje, tega imam na Ledgerju. Tega imam, Trona pa nimam. $5. Ok. To sem pa zdaj kar. No, očitno mi ne bo treba v Ethereum to spreminjati. EOS, ne poznam tega Solano, da vidimo, koliko pa oni zaračunajo. $5, ni veliko. Polygon, to je Matic. $5. Se pravi, kje smo bili? Binance? Binance? $5. Ampak je treba potem ta USDT iz Binance preko mostu prenesti v Ethereum mreže. To je treba pa preučiti, a jaz lahko potem kupim ali ne, s tem, ker to je potem vrap USDT, ali ne? Omni, to Bitcoin omrežje, koliko smo rekli, da ima Bitcoin $40, to je čisto preveč. Ethereum ima pa največ, to je katastrofa, lejte to, no. $50, o boh. Dajmo pogledati še, ko me zanima me Ethereum, da bi menjala v Ethereum. Ethereum. Pa poglejmo, kje je mreže. The system is under push time. O Ethereum mreže nekaj ne dela dobro, po mojem, kar je klasika, normalno, za Ethereum, da ne dela. Ajde, koliko Ethereuma? Nič celih ena, recimo. Minimum. Ok, nič cele dva, dajmo, minimum amount je, dajmo takole, sem toliko za probo. Vem, da nimam dovolj, ja, sredstev, mi je jasen. Ethereum omrežje. Network, Ethereum, da vidimo, če to spravim dol. Zdaj jaz to ne znam na pamet preračunati. Jaz takole naredim, kopiram tale znesek v Ethereumu, grem na CoinGecko, ker tukaj, tam je najlažje za uporabljati in poiščem Ethereum in pogledam, koliko je to denarja. Koliko je to denarja, jaz imam ponovadi v dolarjih tukaj, zato ker vse razmišljam o dolarjih, mi je lažje. Pa itak tako ali pa tako je dolar zdaj že dohitel evro, tako da sploh ne rabite razmišljati, dolar, evro je zdaj isto. To je $6, sedem. To je za Ethereum omrežje ful mal. Tako da verjetno se mi bo to najbolj splačalo, po mojem. Poglejmo omrežje Binance. Ampak to je wrap Ethereum. To ni isto. To ni isto. To se pravi, na mostu se spremeni.
se spremeni in imate vrep Ethereum in tistega morate, če hočete, na navadna Ethereum omrežje spraviti. Moram pogledati v bistvu zdaj na Binance se sigurno da kupiti kjera to bi moglo ugotoviti, a se da prek Binance mreže kupiti, sem pač vem, da na Binance imajo Shiba Inu, ampak kako pa dol spraviti, pol je pa spet vprašanje, treba prej ugotoviti, kako ga dol spravim. Ker zdaj sem se naučila to, da kovance v bistvu pač bom samo tistko, če bom kdaj še, v bistvu zdaj se samo s Hexom ukvarjam, pa so ostalimi produkti na polčeni mreži, ampak če bom kdaj še kakšen takle kovanec, ki v bistvu bom mogoče kupila za mičkon več, pa takoj ga dol spravila, pa samo tole, ne bom se več toliko igrala, no, pač s temi stvarmi. Ok, fi je tokle. Na Binance mreži je pocen. Binance mreža je pocen, pa da vidimo, če je res. Ne, ni. Malo manj, kakor Ethereum mreža. Ne splača se mi s tem hecati. Ne splača se mi. Dobro. Gremo naprej. Kjero mreže je še... To pa ne poznam. Teh treh bom mogla preučiti, pa zdaj nimam časa v bistvu tole toliko preučiti, zaprav. Vse en bi se splačal veritam kar Ethereum, po mojem. Ja. No tako, to je to. Za enkrat toliko, da vidite v bistvu kaj, kako pa kaj, kako se lahko človek zafrkne, no, da navte mislili, da lahko da, pa tudi tukaj gor na tej, tudi centralizirana stvar. Oni, če se zdaj le spomnejo, tale moj račun blokirati, ga bojo blokirali, ne? Definitivno bojo v bistvu zadevo blokirali in je pa se lahko pod nosom obrišem. To je to. Znači, lep pozdrav, bodite dobro, javite mi spodaj v komentarju, če se vam te zadeve kaj prav prišle, pa če bi radi še kaj, v bistvu, da vam pokažem, če imate kakšno vprašanja, karkoli, pogledajte moje ostale videe, lajkajte, prosim, zvončka, naročite se, vse te stvari in se vidimo pri naslednjem videu. Predvsem se zdaj pripravljam, da bom še dve zadevi vam posnamem. Atomic Wallet, v bistvu denarnico, bo naslednjen video, pa varnost. Potem varnost, verjetno, po mojem bomo naredili kar uživo. Če boste za to, pa če bo kdo hotel gor pridati, pa me sprašovati uživo, kar bi res rada vedela, kaj vas zanima. Lep pozdrav.